Sem Boštjan Burger in sem panograf. Panografija, to je veda fotografije, kjer se običajno posname veduta oziroma prostor v krogu 360 stopinj, kar sicer ni nujno, vendar bistvo je, da se pokrije čim večji zorni kot neke pokrajine ali prostora. Sama panografija ima korenine kot veja fotografije že v samih začetkov fotografije. Je pa dobila svoj zagon nekako z razvojem računalniške moči. V angleščini se to nekako imenuje od leta 95 prejšnjega stoletja Virtual Reality Panoramas. Zdaj pa nekako se bolj imenuje to Surround Photography. S panografijo se ukvarjam od leta 1996. Se pravi s panografijo, ki je projicirana na računalniškem ekranu. Drugače pa z 360-stopinskimi panoramami kot fotografijo pa že nekako v začetku 80-ih let, ko sem bil še srednješolec. Sam sem se specializiral predvsem za dokumentiranje v ekstremnih razmerah, kot so kraške jame ali rudniški rovi. Kot geografu se mi zdi to zelo dobra metoda, se pravi dokumentiranje z prostorskimi slikami, predvsem zato, ker in situ na prostoru samo težko delamo analize, še posebej, ko smo časovno omejeni, medtem ko pa za samo prostorsko sliko dokumentiram celoten prostor in lahko post festum delam analize jame. Prvič, ko sem šel v jamo, sem gotovo, da je to izredno težko fotografirati, posebej, če nimaš izkušenj. In sem šele leta 1998 začel nabirati prve izkušnje z dokumentiranjem jam. In sem tudi razvil čisto tako preprosto, po kmečki pameti, svojo metodo osvetljevanja, to je risanje za svetlobo, s katero sem nekako tako izpilil, da sem sposoben dokumentirati tudi velike jamske prostore. In to počnem zdaj že praktično skoraj 15 leto. Ja, v angleščini je panorama 360-stopinska panorama, medtem ko pa mi Slovenci se s tem ne strinjamo in pravimo, da je panorama vsaka fotografija, ki ima nek širok kot. V bistvu je 360-stopinska panorama ali ciklorama bolj pravilno. Se pravi, se zavrtimo naokoli, naredimo ciklorama. Moja najljubša zvrst filmov, ki jih gledam, so dokumentarni filmi. Črno-beli filmi, prostor, ki ga ni več. In tudi to je meni spodbuda, da sam poskušam dokumentirati pokrajino, mesta, ljudi v nekem svojem časovnem obdobju. Ekstremno je vse tisto, kar je prvič. Pod vodo še nisem delal panoram. Sem pa že v zraku, s helikopterja, iz Maja, z balona, v hribih, gorah, jamah, breznih, rudnikih sem že bil. Pod vodo še nisem. To bo mogoče ekstremno, ja. Ti si lahko obrtnik, kar jaz sem ta trenutek.
Mogoče bom pa čez čas, ko me že zdavnaj več, bom pa postal umetnik. Še en moj nasvet, tele, ko tole gledate prek interneta. Ugasnite računalnik, izklopite televizijo, pojdite ven, pa uživajte, svet je lep.